To je to, mislim, da. Upam, da tole snema. Jaz sem se malo razvadil, ker v zadnjem letu je prišlo pri mojem podcastanju do parih sprememb in najbrž glavno je to, da imam studio. Imam studio, da. Zaupam studiju, Anžeta imam, ki mi zrihta snemanje, ozvočanje, vse v bistvu. No. Ampak današnja epizoda je malo drugačna. Prva epizoda v letu 2024, tako da zelo, zelo srečno novo leto vsem vam. In malo drugačno je tudi z vidika tega, da sem sam in da snemam tukaj doma z razgledom na svojo kuhinjo. Pult sem probal malo pospraviti, ker bo Ester drugače jezna. Ampak se vas večina itak posluša na podcast aplikacijah in nimate slike. Danes pa še toliko manj razloga, da bi jo imel, ker sem itak sam. Jaz sem pred začetkom tega epizode pogledal malo statistiko zelo na hitro in sem ugotovil, da sem lani objavil 16 podcastov, od tega sem imel 11 različnih gostov. Vsako prvo soboto v mesecu, brez izjeme, je izšel en podcast pogovor in mogoče se to ne sliši toliko velik, 16 epizod v letu oziroma 11 pogovorov, vse skupaj v enem letu, ampak morate vedeti, da to, mislim, kar se mene tiče, sem kar ponosen, no. Ker glede na čas, ki mi ga jemlje že služba in vse drugo, je to eden od hobijev zelo pomembnih in sem vesel, da ga imam, ampak enostavno več kot tok bi težko. Je pa čisto vsaka epizoda dobila super odzive, odkar sem na YouTube tudi malo več komentarjev dobivam, ker tam je pač ta comment sistem. In vam moram vsem reči, da sem blazno navdušen in hvaležen za ta engagement in za podporo in sploh za začetek, a ne, ker sem na Instagramu nekako začel sem s podcastanjem zato, ker sem na Instagramu dobil pobudo. Predvsem največji dodana vrednost zame je to, da dobim pred mikrofon sogovornike, izjemne posameznike, s katerimi se najbrž drugače ne bi uskladil, a ne, ker to so in smo vsi zelo zaposleni in to je nek medij, a ne, da ne rečem pet z malo na kavo za eno uro, ker se bi kdaj šli, ampak težko si vzameš čas in se potem usedeš tako in si posnameš, govoril sem o psihopatih, o duševnih motnjah, o prehrani, o stresu, o čuječnosti v olimpijskih igrah, o gledališču, o palačah spomina, vse v zadnjem letu in to so pogovori, ki jih mogoče večina ali pa nič ne bi bilo, če ne bi imel tega medija v podcastu. Tako da hvala vam za interes in hvala vsem sogovornikom preteklega leta, pa hvala sebi, da sem ustrajal. Ker tole snemam doma, sicer imam mikrofon, imam opremo, lahko da ne bo toliko studijski posnetek kot sicer, to vam tudi zato govorim, ker ravno slišim v ozadju nekaj, kar je lahko ali centrifuga ali vrtanje, ampak kakorkoli upam, da se bo vseeno dobro slišal. In da boste uživali v današnji nad vse pomembni epizodi, a ne zato, ker v luči neke tradicije, ki se očitno izoblikuje, bo 1. januarja vsako leto čas za odgovore na vprašanje sledilcev. Lani se mi je pridružila moja draga žena Ester, in tista epizoda je bila ena najbolj poslušanih epizod preteklega leta. Je pa tle ta zanimivost mogoče, no. Saj ste najbrž tisti, ki me sledite, ste opazili, da se Ester ne pojavila zelo veliko v mojih objavah, pa podcastih, pa na Instagramu. In tle je to zanimiva praksa, kar se pogosto izkaže, ne, da se nasprotja privlačijo. Ampak ne bom rekel, da sva si jih nasprotna, sva si pa zelo drugačna v vidiku te ekstro introvertiranosti. Jaz sem človek, ki se rad izpostavlja, kadar ima kaj zapovedati. Ni mi to problem, rad nastopam na odru, kjerkoli. Ester pa obratno, nje je to blazen stres. Lani sem jo zvleku prepričal, da se mi je pridružila in letos tega pač ni želela. In to sem seveda spoštoval. In letos bom rabil nek drug twist, a ne, lani sem lahko rekel pogovor z Ester. Letos sem pa ob zbiranju teh vprašanj dal možnost, da se jih vpraša anonimno. Tako da to so odgovori na anonimna vprašanja sledilcev, najbrž tudi kakšni od vas prispevali, za kar se spet zahvaljujem.
niso tako sočna, kot bi lahko bila za anonimne vprašanja, čeprav najbrž tistih ekstremno sočnih tudi ne bi vseh izbral za odgovor. Konec konca sem še vedno javni uslužbenec na poti do izpita. Aprila letos imam specialistični izpit. Vsekakor pa sem preletel ta vprašanja, kar dosti jih je in so zelo zanimiva, tako da bomo počasi kar začeli s prvim. To imam na telefonu, imam, tako da bo malo klikanja. Nisem si razporedil v nekem posebnem zaporedju. Tako da, ajde, gremo recimo od spodaj. Ok, ali si želiš še več otrok? Ja, jaz imam eno hčerko v času snemanja tega podcasta in z otroci je tako, no, vsaj moja izkušnja. A veste, kaj je rekla Roza Luxemburg za revolucijo? Rekla je: zmeri je prezgodaj, ampak če čakaš popoln trenutek, pa nikoli ne pride. In to je bila moja izkušnja s prvim otrokom. Meni je, v bistvu, med nama je dala pobudo Ester in jaz sem bil načeloma zadržan. No. Jaz sem bil tako pragmatično, logično sem razmislil, redo, zdaj rabiva mi dva službo za nedoločen čas, svojo nepremičnino brez kredita preferenčno, ne, ne čist niti logični, ne čist dosegljivi, a ne, cilji za nekoga, ki je star 28 let, razen če pač hočeš otroka pri 42-ih, pa sem govoril še o doktoratu, pa o specializaciji, pa svašta, ne. Tako da nekako sem si hvaležen, da sem se pustil prepričati, na koncu me je Ester prepričala, da v resnici mogoče je zgodaj, ampak tega ne veva in enostavno ta beseda zgodaj je težka, ko govorimo o otrocih, ne? Ker včasih so jih imeli pač pri 20-ih, še zdaj ima kdo, ne? Ampak pri 18-ih, 20-ih letih. In zdaj pustimo to, koliko si zrel, pa koliko imaš ti plače, pa nepremičnin, pa to, ampak če gledamo čisto biološko uro, ne? Pač ta leta, okoli 30 in manj, pač leta, ko je manj zapletov, ne? In dobro, pa sem se odločila, ne, Ester je zanosila in jaz vem, da je bilo zame ekstremno stresno tisto obdobje, ker veš, ko se pogovarjaš, če bi imel otroke, ne, celo pol, ko delaš otroke, je to vse še nek koncept, ne, nekje v glavi, nekje, blazno razmišljaš, ne, kako bo, če bo, ko bo. In pa imaš nenadoma ta timer, ne, evo, čez 8 mesecev boš oče, ne, in pa se to bliža in pa je čez 2 meseca in pa je čez 4 do 6 tednov. To je ekstremen stres. Sploh ob teh groznih resnicah, ki letijo naokrog, vsak ta drug ti hoče povedati, da ne boš spal, ti hoče povedati, koliko bo naporno, koliko bo vse drugače, koliko ne boš imel časa zase in to vse je ogromen stres. Potem pride dojenček, naju je povozil oba, jaz sem bil 2 meseca doma, dopust pa je očetovski. Ester je bila itak na porodniški, ne, in to je bila grozna anksioznost. Jaz sva oba bila takrat, jaz sem takrat čisto pozabil na te koncepte mirnega življenja, nisem meditiral in sva samo bouncala te anksioznosti en od drugega, kaj če je to, kaj če ne to, zakaj ne spi, kaj bomo to. V glavi sem imel vse stvari, ki sem jih še želel delati, ne, jaz sem rad imel večere družabnih iger, računalniške igrice, hotel sem pisati, vse je šlo na pauzo, vse, nič nisem mogel drugega. In pol tako nekako pomisliš pismo, evo, iskreno pomisliš, a sem jaz, a sem zajebu. A veš, a sem jaz naredil napako, pa ne misli, da je nisem imel rad od prve sekunde, ko sem jaz bil tistega malega otročka, mi je neka hormonska navezanost, vse to je druga navezanost kot zdaj, ko je ona večja, pa mi reče oči, pa me stisne, to je nepredstavljivo lepo, ampak takrat je to neka hormonska navezanost, nekako veš, da boš ščitil tega otroka zavedno in povsod. No in kljub temu je prišla ta misel, a ne? Jaz sem hvaležen veliko teh izjemnih Instagram profilov mamic in psihologinj in svetovalcev, ki ti malo kaže realno sliko starševstva, ker to ni čudovito, dojenček, vsi smo srečni zavedno, ampak so kar hude nianse, no, in tudi te misli ne zmorem, a ga imam sploh, a sem naredil napako, so pač se pojavljajo in so normalne. In to je bilo meni izjemno težko. Pa še ta pritisk, ne, to je bilo leta 2021, je bila še COVID pandemija in v službi,
V službi smo imeli izjemne napore in seveda me niso tudi v službi spustili. Načeloma, ko imaš otroka, lahko kot zdravnik 3 leta ne dežuraš. To ni šlo čez, jaz sem hotel pač nekaj časa. In pa smo to vse žonglirali, hvala Bogu za krasno družino, ki nam je pomagala. Zdaj sem zašel isto vprašanje je bilo, če si želim več otrok, ampak poanta je, takrat sva oba govorila, to je to, pač mi dva ne morva. Ne bova imela nikoli več otrok, ena čudovita hčerkica je dovolj, lepo da jo mava, evo. No, in pol mine čas, ne? Kot se ponavadi zgodi, mine nek čas in se stvari malo spremenijo. In nenadoma, ne, je tukaj ta moj škrat, ki še vedno, by the way, na en otrok grozno spi, ne? Zdaj je 2 leta in pol. Zdaj je začela imeti noči, ki jih prespi, pred 2 leta in pol. Ampak, evo, spi boljš, pogovarja se. Čutiš neko noro globino duše za onimi učki, ki raziskuje, ki bere s tabo, ki jo zanimajo stvari. Lahko se z njo pogovarjaš, lahko se z njo hecaš, razvija nek smisel za humor, ustvarjaš, veseli se te iskreno. In zdaj bi jih imel 10. Še te nenadoma, mater, in ne veselim se dojenčka z tega obdobja. Ampak jaz bom imel, pač, če bo le možno, ne, če bo v moji najni moči, bom imel še otroke. No, ker potem vidiš, no, da res vse mineva, le tudi ta otroški del in pomemben preskok za me je bil iz tega, da sem skozi sam govoril, ko mi čakam, ne, jaz ko mi čakam, da bo ona starejša, ko mi čakam, da bo spala, sam da bo mal boljš, sam da bo mal lažji. In zdaj je še vedno težko, ne, pred 2 leti ima te izpade trme, še vedno jo težko pustiš zelo dolgo v varstvu, da bi šel za en teden zdaj stran na dopust. Ampak kar naenkrat se te objamejo one male rokice, ne, ki meni grejo komi okoli vratu, tako pač mala je. In si misliš, ne bojo vedno te male rokice tle, ne, ona bo enkrat velik človek, ona bo enkrat stara 20 let. In kar naenkrat greš iz tega, ko mi čakam, v naj traja. In vsak trenutek je po svoje poseben. In to, kot je mene spremenili in razvili starševstvo, mi ni po moje še nič do zdaj. In sem temu zelo hvaležen. Je po moje najbolj naporna stvar, kar sem jo delal v življenju. Tudi vključno z službo v UKC-ju najbolj naporna, ampak me pa, mislim, ja, le, bi imel še, bi imel, na koncu dneva bi imel še otroke. Tako da, evo, prvi odgovor relativno dolg. Kaj bi spremenili, če bi še enkrat študirali? Uf. Kaj za tiste, ki ne gledate videa, te moje pauze so, ker pijem kavo, da ne bo čuden zgledal. Kaj bi spremenil, če bi še enkrat študiral? Dobro, ena stvar. Zdaj, rad bi rekel, ne, rad bi rekel, manj sekiranja, manj nespečnosti, manj teh paničnih momentov, ampak to je pač prišlo samo od sebe, na to nisem imel jaz nobenega vpliva in celo mislim, da sem reagiral zelo optimalno. Celo mislim, da sem naredil, kar sem lahko, nisem se vdal, nisem začel jesti tablet, šel sem v neko produktivno reševanje, začel sem meditirati, začel sem brati knjige o samoumiritvi. In če ne bi imel tega, mogoče ne bi pisal, vsaj na te teme. Ne? Moja druga knjiga, Znanost mirnega življenja, se ukvarja ravno s tem. Tako da ne bom rekel tega, pač to je prišlo, to zdaj nimam kaj. Kar bi lahko mogoče jaz spremenil, je mal manj sekiranja o prihodnosti, kar se tiče zdravniške službe. Pri nas je to ful smotane. Ti delaš izpite, lahko ti gre zelo dobro, lahko ti gre slabše, kakorkoli. In pol kar naenkrat dojameš, dobro, jaz bom rabo dobiti specializacijo. Ne? In tle je ta vzgoja, ne, vsaj pri nas je še bila, ki je ostala od prej. Ne? Recimo, če gledamo infektologijo konkretno. Ko sem bil jaz študent, je na vsak razpis infektologije, recimo, sta bili 2 mesti za specializacijo, imel si pa v vrsti 2 sobna zdravnika, enega zdravnika, ki je volontiral, 3 študente, ki so volontirali, ne? Se pravi, prostovoljno delali na kliniki. To so bili vsi ljudje, ki jih je zanimala infektologija, ki so želeli biti infektologi in so vedeli, da se bom mogel boriti, da prijem tja. In zdaj, če tudi so določene stroke, ki so še vedno zelo zaželene in je težko prijeti na njih, žal se kaže, da so to večinoma stroke, kjer obstaja privatni sektor, ne? Ker ljudje v stroke, kot je infektologija, ne? Kjer guraš dobesedno, ne? Kjer boš ti delo spustil, boš dušo na naših hodnikih, ne boš mogel privat, ker ne obstaja ni takega interesa več.
Kar večina šefov in profesorjev se še ni nekako preklopil te miselnosti. Z nami se še vedno pogovarjajo v smislu, ti si lahko počaščen, da boš delal v UKC. Ti moraš kader dobiti s tem, da ponudiš nekaj. Ne? Ti moraš reči, lej, ti boš lahko vesel, da delaš tukaj, ker imaš to, pa to, pa to, pa to. Ne? Imaš super okolje, produktivno lahko raziskuješ, imaš najbolj zanimive primere, višjo plačo, parking, karkoli. Tega ni, ne. In kar sem jaz se zelo sekiral, ne, kje bom dobil specializacijo, bom imel točke, a ne, pa jaz, ki sem imel ogromno točk, sem pač delal, ker sem se bal, da ne bom dobil, ne. Preveč sem se stresiral, v glavnem, ker na koncu, kot študent medicine, če končaš, da, če ti študiraš točno določeno specializacijo v glavi, jaz hočem biti samo nevrokirurg in nič drugega, boš mogel delati, boš mogel imeti pike, boš mogel volontirati, bo trajalo lahko več let, da priješ do tja, ne. Če pa tebe zanima par stvari, če si priden, to bo vse prišlo, specializacija bo prišla, nas rabijo po celi Sloveniji, povsod. In to sekiranje in nasedanje ljudem, ne, ki ti pravijo na vajah, na predavanjih, deli, če ne naoš dubu, a imaš točke, Prešernova, raziskuj. Kva raziskuj, raziskoval boš celo življenje, pet ti kot študent žurat, pač pet, ne vem, na morje s punco, sprost se, a veš, to bi rad povedal svojemu mlademu sebi, mogoče bi zaradi tega nasveta padel kakšen izpit ali pa ne vem, imel kakšno točko manj. Ampak jaz sem se recimo prijavil na infektologijo, ko sem bil edini prijavljen, tako da točka je gor ali pa dol. In mogoče to je edina stvar tvoja za študij, ki mi pade na pamet. Naslednje vprašanje je bilo, Živjo, zakaj misliš, da v timih v zdravstvu prihajalo toliko konfliktov in nereševanja le-teh? Dosti, kad sem sama videla, da se nekje niti ne pogovarjajo, kako misliš, da to vpliva na zdravstveno obravnavo pacijentov? Ja, mislim, to je zdaj tako vprašanje, na katero jaz ne znam odgovoriti. Ne. Prihaja do konfliktov pri nas, tako kot prihaja v, ne vem, pri zaposlenih na upravni enoti, pa na policiji, pa najbrž med vozniki avtobusa, pa med učitelji v zbornici. Pač kolektiv je velik, je mešan, različne prepričanja so. Zdaj pri medicini je pa še to dodatno, ne, da so veliki pritiski. Ogromni pritiski v službi in ogromen stres. In tukaj bi pa mogoče naredil eno paralelo z sistemom v ZDA, ki se meni zdi slabši, sam da rečem takoj kot naš. Ampak v ZDA denar sledi pacientu in denar se tudi pozna. A ne? Se pravi, če je nek infektolog, a pa recimo na kardiološko kliniko pride nekdo zaradi motnje ritma in je sprejet in potem dobi okužbo sečil. In oni kličejo recimo infektologa in on reče, dajte ga, bomo ga sprejeli na moj oddelek, pa ga bomo pozdravili. Kardiolog reče, ne, oprosti, ta bolnik leži pri meni, ti samo povej, kaj naj mu dam. Ne bom ti ga poslal. Ne, to je en primer. Pri nas to ni, mislim, seveda tista klinika, ki zdravi bolnika, bo dobila pač nekaj za zdravljenje, ampak naša klinika infekcijska je recimo v minusu, zaradi tega, ker mi zdravimo na načine, ki niso dobičkonosni. Kaj je najbolj dobičkonosen način zdravljenja? Pride nekdo s protezo kolčno, mu jo zamenjaš, čez 2 dni gre domov. 3 dni v bolnici, nova proteza, poseg, operacija, anestezija, to dobi ogromno keša iz zavarovalnice, a ne? Kaj se pa pri nas zgodi? Pljučnica, recimo bolnik, star 85 let, obleži, pride antibiotik, poseg, v 2 dneh je boljši, še en mesec mu iščeš prostor za nastanitev, ne more domov, ima iztirjen cukor, nima kdo paziti na njega. In to je minus za kliniko, ker nimamo kaj obračunati, razen vsakodnevne vizite pa ene infuzije. Ne? In zdaj, kaj se dogaja? Zakaj so ti konflikti? Zato, ker se pošilja ljudi med sabo. Ne? Nekdo ga zdrav na urgenci, sam da vidi malo povišane vnetne parametre, yes, to je za infektologa, pošlje k nam, mi vidimo, da je cukor iztiril, hvala Bogu, dajmo ga diabetologu. To podajanje, ne, napotnice, pošiljanje bolnikov okoli, kje bo ležal, ker bolnik, ki prije k meni na urgenco, nimam jaz nič dodatka k plači, višje plače, nima klinika nič od tega, ne bomo imeli mi prej prenovljene fasade, enostavno bo bolnik meni predstavljal ekstra delo, bo pa cela situacija klinike in moja lastna enaka, kot da ga ne bi bilo. Se pravi, če imam jaz dežurstvo, kjer pregledam 3 ljudi, najbolj mirno dežurstvo, ali pa jih pregledam 40, skoraj umrem, dobim isto plačo. In tukaj je zdaj to otepanje, le kaj mi je poslal, to bi lahko on naredil, a ne delajo tega kirurgi, zakaj pa ultrazvok ni tam naredil. In to med sabo vodi v ekstremne strese, ne? Ker če jaz pošljem enega bolnika na interno urgenco, bo tam ga mogla sprejeti triažna sestra, pregledati zdravnik, laboratorij, plan, kje bo sprejeto, in naredim ogromno dela temu človeku, ki tam dela, ne, tem ljudem. In oni meni.
če mi preusmerijo na infekcijsko urgenco. In tukaj ni sodelovanja. Medtem ko v Ameriki sem imel bolj ta vtis, da se ljudje malo borijo za bolnike, ker klinika, ki ne bo imela bolnikov, bo zaprta, oni ne bodo imeli šihta. Ne? In veste, kaj v Ameriki brez šihta umreš, se si ne moreš plačati niti inzulina, ne? Ali pa ne vem, lekadola. Čisto za perspektivo. Ne? To je ena stvar. Druga stvar pa mogoče, da je tudi veliko ego ta med zdravniki. Še vedno, ne. Vse jaz sem proti tem izrazom, bogovi v belem, pa to ne. Slišal sem en vic, joj, smo ne vem, če bi ga povedal. Oprostite mi vsi, vsi kolegi, no, ampak kao vic iz časov, ko smo, ne vem, zelo veliko stavkali, se je razdelil vic, kako zdravnik naredi samomor, skoči iz egota na IQ. Neumen vic, sploh zato, ker črna statistika med zdravniki je od vseh poklicov največ samomora. Ampak, kaj hočem povedati? Je nek ego, je tudi nek IQ, se ta ego, ne rečem, da ni baziran na tem, da je nek kirurg, nek infektolog izjemen, super strokovnjak, ampak mimo tega ego, ta najboljši, ki si, pa te razmere dela, mimo tega je pa zelo težko iti. Ne. Tako da, to sta mogoče dva taka primera, apsolutno, da odgovori na drugi del vprašanja, se pozna to na delu s pacijenti. In jaz rajš se skregam, mislim, tako je, ne, ti recimo dobiš bolnika, napotitev ni ustrezna, lahko ga vrneš. Jaz se rajš pokličem, se skregam, si vse poveva s tem zdravnikom, ki je napotitev naredil, ampak jaz bolnika ne obračam, če je le možno, zato ker tukaj pa potem gremo iz tega, da se kregava midva, v to, da na konc nasrka najbolj ta človek, ne, ki v bistvu rabi zdravnika, rabi pregled. Seveda, če mi pošle, ne vem, infarkt, jaz bom rekel, jaz tega ne morem zdraviti, ne, ta more iti na kardiourgenco, ampak nekaj te generalne pljučnice starostnikov, ki sam rabijo pač topli dom, infuzijo, malo kisika, tle se velikat zapnemo, ne, ki bo ta človek ležel in tukaj pač moraš nekako kot zdravnik, ki je odgovoren in dela dobro, moraš imeti v glavi na konc pač bolnika. Ne. Vprašanje. Gremo naprej z resnimi temami. Najprej kosmiči ali mleko? Evo, to so ta vprašanja, za katera sem vesel, da sem dal anonimno možnost vpraševanja, ker so tako osebna, da zarežejo v srce, seveda najprej kosmiči in nihče me ne bo prepričal, da se kakorkoli lahko dela drugače. V katero alternativno zdravljenje ne verjameš in zakaj? God, kako bi začel? Tim Minchin, ne vem, če poznate, Tim Minchin je en pevc, tak, provokativnimi besedili, zelo pameten pianist, vrhunski pev, mislim, tak dober glasbenik, zabaven, no, smešen, zabaven glasbenik, inteligenten. In on ima eno pesem tudi o alternativni medicini, ime Storm. Zelo zabavno, v bistvu je tak recital, priporočam. No, ampak tam noter on reče, alternativna medicina po definiciji ali nima dokazov, da deluje, ali pa ima dokaze, da ne deluje. In kako se reče alternativni medicini, ki ima dokaze, da deluje medicina. Zdaj pa tako, preden me obijete. kar hočem povedati je, mi kot zdravniki smo zavezani temu, da delamo v evidence-based, strokovno podkovanem načinu. Ne? Se pravi, jaz kot David lahko priporučim enemu, ne vem, pet na akupunkturo, pet na, ne vem, bioresonanco polaganje rok, nisem še tega naredil, ampak kot zdravnik ne morem reči pet na neko energetsko terapijo, če nimam pred sabo članka, ki potrjuje učinkovitost na ponovljiv način. A ne? In pri akupunkturi recimo je že dovolj dokazal celo, da se nekateri zdravniki, anesteziologi lajšajo bolečine na ta način, s teorija vrat se reče in tako naprej, ta blokada živčnega prenosa, ampak kakorkoli. Jaz mislim, da tukaj nima niti veze, kaj jaz verjamem kot zdravnik, lahko priporočim tisto, kar je dokazano, da deluje in temu se pač pol reče medicina. A ne? Je pa res, da jaz mislim, da če nekomu pomaga, ne? Če nekdo prije do mene pa reče, jaz sem v groznih bolečinah, mene hrbet boli, že 20 let ne morem nič, ampak sem šel na to ne vem kaj, ki mi je nekdo s talismanom šel čez telo in posrkal ven slabo energijo in zdaj me prvič v življenju ne boli več. Fantastično. Ne? Dokler mu ta človek ne škoduje, dokler mi ne bo rekel, puščal so mi kri, pa mi ju, ne vem, živo srebro pihal v nos, pa ne vem kaj,
takrat moraš reči, ne, da absolutno odsvetuješ. Ampak dokler mu ta ponudnik te alternativne stroke ne škoduje, super, da je ta človek najdu nekaj, kar mu pomaga, super. Ne, se pravi, jaz mislim, da ni moja naloga kot zdravnik, da prepričam za tega človeka, da ni dokazal za to, da mu pomaga. Niti slučajno. Jaz mislim, da lahko jaz kot zdravnik celo grem en korak naprej in rečem, vesel sem za vas, da ste to našli. To se ne krega z načinom, ki vam ga jaz priporočam za zdravljenje. In jaz tudi, evo, full disclaimer, kljub tem ste mu zapisal, ko sem ga prej povedal, jaz se čist zavedam, da mi ne vemo vsega. Absolutno. In prvi sem in prvi smo, ki če se kaj noga odkrije, rečemo, evo, spreminjamo svoj pogled na stvar, tako kot v COVID času. Ne? Takrat je bilo svoj problem, ker smo si zdravniki in epidemiologi tako velikrat premislili, maske ja, maske ne, maske zunaj, maske not, da so ljudje rekli, vi nimate pojma. V resnici gre za to, da imaš neke informacije na razpolago in s časom pridejo nove. In takrat si ti dolžan kot znanstvenik spremeniti stališče. Ti kot nek, ne vem, religiozni vodja, idejni vodja, filozof, lahko zagovarjaš o smrti svoje. Tudi, če se druge stvari pokaže, boš rekel, ne, to ne spremeni mojega koncepta, jaz verjamem, da je tako, mi tega pač ne moramo, a ne? Če se dokaže, da je nek antibiotik v raziskavi, kjer je vključenih 10 000 ljudi, slabše zdravil pljučnico kot drug, bomo mi rekli, lejte, smernice so bile napačne, oziroma zdaj vemo več in jih bomo spremenili. Tako da, absolutno sem vedno odprt na to, samo govorim o tem, kaj kot zdravnik lahko priporočam in to je mogoče celo pomirujoče, ne, da ko prideš na urgenco, ne, se ti lahko greš zdravot, se, k, ne, tudi tradicionalna kitajska medicina lahko zdravijo pač marsikatere stanje, ampak ko ti prideš na urgenco, ko si življenjsko ogrožen, ko imaš ti neko sepso, ko imaš odprt zlom, okuženo rano, takrat želiš, da ta zdravnik točno ve, kaj ti lahko predpiše, zakaj, kako bo to delovalo, a bo pomagalo, kdaj ne bo pomagalo in da zna on te pokazati učbenik ali pa člank, kjer bo ga podprlo. Tako da, mogoče to, no, za odgovor na alternativno medicino. Prosim, da poveš kaj več o tem, da nekateri pri sproščanju in meditaciji doživijo panične napade, hvala, super knjiga. Obljubim, da piše super knjiga, nisem dodal tega k vprašanju. Ja, v svoji drugi knjigi, ne, Znanost mirnega življenja, govorim veliko o meditaciji, o čuječnosti, o sprostitvenih tehnikah in to, kar tukaj ta fant ali punca mi piše, je zelo relevantno, ne, namreč, kaj je poanta meditacije, recimo čuječnost, ne. Zdaj ne bom šel tukaj v največje detalje, jaz imam celo epizodo na to temo na podcastu, če vas zanima, Mala šola čuječnosti, prvi ali drugi del, tudi tisto je solo epizoda, vedno nikoli nočem uporabiti pri podcastanju izraz solo epizoda, ki se mi tako seksualno sliši, ampak danes moram reči, da se ful dobro počutim pri snemanju tega, ker imam ta vaša vprašanja in se mi zdi, da me intervjujete, sledilci, ki vas imam itak ful rad, ki ste me ustvarali, ne, te moje kanale in profile, mene, tako da krasno. Nazaj na solo epizodo, mislim nazaj na meditacijo. Kaj je čuječnost? To ni tehnika sproščanja. Čuječnost je mentalna tehnika, koncept, ki ima lahko za efekt na dolgi rok sprostitev. Ne? Ampak ni poanta, da ti po meditaciji si vedno tudi sproščen. Ker če boš to pričakoval, potem prvič, ko boš naredil meditacijo, jo končal na vid, boš rekel, to ne deluje in tega se ne grem več. Tako da pričakovanja so važna. Ne? V glavnem, pri čuječnosti gre za sprejemanje, za raziskovanje odprto in sprejemanje tega, kar je. In včasih, ko se boš usedel in boš prvič v celem dnevu zaprl oči in se dejansko sprostil, boš lahko zaspal, ker si toliko utrujen, da nisi povedal, da si toliko utrujen, ali boš pa lahko, recimo, dobil panične misli. Ne? In zdaj kaj? To se lahko zgodi, če je to velika težava, da ti je neprijetno, je mogoče boljš vaditi s terapeutom ali pa z nekom, ki te malo vodi, z nekim tečajem. Nekateri pa enostavno ne morejo sedeti, ne morejo meditirati sede in takrat lahko delajo tudi jogo, obstaja meditacija med hojo. To vse tudi malo razložim v knjigi, ampak se pravim, za te ljudi, ki se čustveno zelo slabo počutijo med temi vajami, jaz vedno priporočam, da v to ne grejo sami, ampak jih nekdo vodi. Ej, zaenkrat so mi drugače vprašanje zelo všeč, nisem niti vseh prebral, tako da mi je tako malo
razburljivo, ko odpiram ta inbox na tej aplikaciji. Tako da grem naprej. Ok. Bi rekel, da si slaven? Vprašaj. Bi rekel, da si slaven? Kako se ti zdi, da je pisateljevanje in vplivništvo vplivalo na delo zdravnika? Sorry. Se lahko fokusiraš na oboje? To je pa zelo dobro vprašanje in več točk, ki se bi jim posvetil. A bi rekel, da si slaven? To je težko odgovoriti. Zdaj, objektivno, ne? Me pozna zelo veliko ljudi. To je pač čisto dejstvo, ni tle neke samopromocije ali pa hvale. Če gledate številke, sicer tle zdaj odvisno od vaše interpretacije, ne? Ti imaš slavnega nekega, ne vem, najboljši, kaj dam zdaj za primer, najboljši kajakaš na svetu je najbrž zelo slaven, a ne? Jaz ga ne bi prepoznal zdaj na cesti. Coldplay, obožujem bend, če prije basist tukaj mimo mene, ga ne bom prepoznal. Se pravi, kaj je slava, ne? A je to Dwayne Johnson, ki ga vsak od vas vidi takoj na cesti, ne? The Rock, noben ga ne bo svalil. A je to Joe Biden? Ali je to pač ta kajakaš, a sem to konec koncev jaz, ne? Z dosegom, ki ga imam. Zdaj, ne bom rekel, da ne vem, ne morem iti v restavracijo in v miru pojesti, ker so feni povsod, ne? Tako da na ta način ne. Imam pa velik doseg in te moči in tega privilegija se pač se zavedam, no. Zdaj, kako se ti zdi, da je pisateljevanje in vplivništvo vplivalo na delo zdravnika in da se lahko fokusiraš na oboje? Tukaj je pa tudi par stvari, ne. Ena je, če govorimo o pisanju knjig, vzel mi je več časa, kot sem pričakoval, in to na nepričakovan način. To je malo čuden stavek, ampak jaz sem mislil, pisanje mi bo vzel predvsem čas, da napišem, ne. Pa se je pa izkazalo s tem, kar se je zgodilo, sivo cono, koliko veliko sem mogel jaz vložiti v, mislim, mogel, je težka beseda. Kako veliko časa sem užil v dogodke, nastope, intervjuje, to res ti gre veliko energije, ne? En tak mail, da samo odpišeš, že tudi če samo odpišeš, ne morem priti v vašo, ne vem, knjižnico, nimam časa, ti vzame energijo, ne moreš razmisliti o vabilu, kdaj je, kako je, a bi lahko, zakaj ne, kako boš napisal zdaj, da bo vljudno, a boš ponudil drug termin, se pravi, vse ti jemlje čas in takrat je bilo tega res ekstremno veliko. Zdaj, z drugo knjigo, čeprav sem zelo vesel, ker je pač prodajne številke so nore in zelo podobne prvi, ampak na srečo ali pa na nesrečo je tega hajpa manj, no, in tudi teh vabil in vsega. Mogoče, ker sem to hitro zdaj izdal drugo knjigo, da niti en leto bilo vmes. Tako da moram reči, da razen tega, da sem v obizidu in v teh prvih mesecih po sivi coni imel več obremenitev, ne moram reči, da je zelo vplivalo na moje življenje. Instagram. Ja, tukaj je pa, ne, zdaj vplivneš in ta naziv, že ta naziv sam po sebi, ne, ljudje, ta naziv je širok, ne, ti si lahko vplivneš za, ne vem, marketing, hrano, otroke, vzgojo, medicino, ličila, ne vem, za karkoli, to je nekdo, ki ima bazo, ne, ki ima bazo sledilcev, in ki lahko vpliva na njihova mnenja glede določenih stvari. Tako da je pomemben naziv v resnici, če ga izkoristiš, ne, se lahko objavljaš samo reklame. Tako da prvi problem je zdaj naziv vplivneš, ne, že to, da nekdo recimo od mojih kolegov reče, ok, on je pa še influencer, to verjemite, da se nikoli ne reče z nekim spoštovanjem, ne. Ne reče se, on je pa še šahist, ne, on je pa še influencer. Tako, kot da doma pač si minič oblečem pa prodajam neke pajkice pa tako, ne. Se pravi, redko kdaj bo to tako rečen v pozitivnem smislu. In tle, full disclosure, evo, da takoj povem in javno priznam, to je moja služba postala, ne. In sem za to službo plačan, objavljam tudi pač sodelovanja plačljiva na Instagramu in to pač ni slabo plačano, to je bistveno bolje plačano kot služba v javnem sektorju, kot zdravnik. Ampak kaj je zdaj tle vpliv? Jaz sem sodeloval z hematološkim oddelkom pediatrične klinike, kjer zdravijo otroke, bolne z rakom. Naredili smo podcast, ki je na voljo, tukaj še vedno, in zbirali smo preko nagradne igre sredstva za en aparat, ki so ga potem tudi lahko kupili dejansko z vašo pomočjo, ne. Sodeloval sem Slovenija Transplant,
krasen podcast z Markom Racmanom, objave na Instagramu, in takrat sem dobil nazaj eno čudovito statistiko, kako se je dejansko spremenila takrat v tistem času. Čak, to bom prav, prav pauzo sem naredil, da sem najdel ta mail od Slovenija Transplant osebja, kjer so mi napisali: vaša objava o darovanju in transplantacijah na Instagramu je imela velik učinek na obisk naše strani, preko 870 obiskov na dan objave in pozitiven učinek na število opredelitev. Nekateri sledilci so prosili za feedback, tukaj so podatki. V tistem času objave so zabeležili 146 opredelitev, govorimo o opredelitvi za darovanje organov po smrti. Tukaj je pomembna stvar, za tiste, ki mogoče ne veste nič o tem, to je zelo regulirano, to so zelo kočljive tematike in prosim, poslušajte podcast z Markom Racmanom, če vas več zanima. Tukaj ne gre absolutno za plačljivo sodelovanje, kar sem prej rekel. Ne? Take aktivnosti, in isto tista s pediatrično seveda, tudi ne morejo biti plačljive. Spoh, transplantacijska dejavnost ne more biti profitna, ker bi bilo takoj neetično. Ampak z tem ozaveščanjem, ki sva s tem odličnim kirurgom in prijateljem Markom naredila, so oni v enem dnevu 1000 obiskov skor dobili spletne strani in 150 opredelitev, in 111 potem v naslednjem tednu. Mislim, to so tako, pač spet, to niso številke, da bi rekel, 500 000 Slovencev se je odločilo, ampak to so veliki premiki. Ne? Sodeloval sem z NIJZ pri 3-4 projektih že. Se pravi, so institucije, pomembne institucije, ki prepoznajo moj doseg in jaz ga z veseljem uporabim za ta način, delim dobrodelne objave, kongrese, podprem te zadeve in to so pač ogledi, ki so v tisočih. In to mi je ena najlepših zadev, kar se Instagrama tiče. Se pravi, tukaj je vpliv in ta vpliv je močen in v času COVID-a za teh uradnih podatkov tam nimam, seveda, ne, ampak jaz vem, da se je marsikdo recimo bolj zaščitil, se cepil, se boljš obnašal protektivno od mojih objav. Pač vem to, zato ker so mi ljudje to pisali in ker so mi pošiljali slike cepilnih knjižic in pisali, ne vem, hvala za vaše informacije in tako naprej. Tako da, jaz se kot vplivnež v resnici počutim zelo dobro, poleg tega, da sem pač zdaj razvil še eno službo. Je pa tukaj tudi več hakelcev. Prvič, ne, kdaj kje objaviti? Več, ko imaš dosega, več, ko imaš moči, hitreje se lahko tudi upečeš. En moj primer je bil ena zima, ko sem dežuril v COVID intenzivi in sem imel pauzo, da se ne moraš 24 ur delati. Ne moreš. Maš, ne vem, greš na stranišče, greš nekaj pojest. In takrat sem jaz pomislil, kaj če bi jaz zdaj objavil tole, kar se mi zdi zanimivo. Ne? Takrat je bila zelo ta debata, cepit, ne cepit, zakaj cepit. Ne? In jaz sem delal vizito, sem videl, da imam 54 ljudi je bilo takrat, mislim, da intubiranih, od tega 2 necepljena. In to se mi je zdela pomembno sporočilo, se mi je zdelo. Ne? Za tiste, ki se mogoče odločajo, če bi se zaščitali ali ne. To je bil en slajd, na story sem napisal ttt, toliko jih imam, toliko samo opazite na se, pomislite o tem, nekaj na ta način objava. Ne? In naslednji dan me kliče en zelo pomemben zdravnik v kliničnem centru in reče, a si dr. Zupančič, ne, ste vi včeraj objavljali na Instagramu nekaj, jaz sem šel doma po dežurstvu, jem jajca, ne. In gledam, ja, sem, ne, tako je me tako shit, ne, prvič, da so me klicali tako na ta način. In je rekel, a veste, to ste objavil, napisal ste, sem dežuren in potem to objavo. Ne? In takoj so bili komentarji, aha, oni stavkajo za plače, oni so kao tako utrujeni, med delom pa lahko odpirajo Instagram, lahko objavljajo stvari, haha, te zdravniki. Ne? In mi je takrat on rekel lepo, ne? Je rekel, lejte, vi ste z objavami, to mi je veliko povedala, ne? Mi je rekel, vi z objavami podpirate stroko in to cenimo, ampak pazite, ker ljudje so lahko zelo slabo, zelo namerni. Ne? In je razlika. Je razlika, če sem jaz vplivneš, kot nekateri so samo, ne v zaničevalnem smislu, ampak nimajo drugih služb, kot da so vplivneži. In je razlika, če ta človek ob 10 zjutraj nekaj objavil ali pa za med službo, kao, ne, ki je to itak njegova služba, ali pa če jaz ob 10, jaz sem začel tako delati, da če sem ob 10 nekaj objavil, ponavadi napišem, danes imam popoldansko ambulanto, ali nekaj pojasnim, ne, ker sam čakam, da bo nekdo screenshotu obkrožil uno uro in rekel, evo zdravnike, kako delajo, ne, streda ob 10, on je na Instagramu. In ne samo ljudje tako, ne vem, tudi zdravniki, tudi sodelavci. Ne? Jaz se zavedam tega, da sem najbrž marsikomu mnogo manj všeč, odkar se s tem ukvarjam. In tukaj je še ena stvar, ki se jih mogoče ljudje ne zanimajo, ne zavedajo. Pri teh objavah gre za šiht v resnici. Ne? Če imam jaz neko sodelovanje,
za nek artikel, za neko, ne vem, jaz vedno to zbiram zelo, zelo strogo, vzamem samo tisto, kar lahko kot zdravnik nekako zagovarjam, da lahko zagovarjam, ne, da ni direktna promocija in da je nekaj, kar pomaga, naj bo to neka stvar za duševno zdravje, nek prehranski dodatek, ki ima zadnje raziskave, se pravi, jaz najemno sodelovanje jih tri ali pa štiri zavrnem. No, ampak recimo, ko sprejmeš neko tako sodelovanje, kjer boš dobil plačilo, ponavadi dobiš cel brief, se pravi zahtevke tega naročnika, recimo dva videa, take dolžine, predogled do tega datuma, objava na tisti datum, ne. Se pravi, jaz to recimo danes posnamem za objavo, ki je planirana čez 4 tedne. Pošljemo predogled, oni dajo komentarje, jaz to izboljšam, spremenim, ne. In pol čez 4 tedne je čas objave, recimo jaz sem takrat na bolniški, to se mi je že zgodilo. Cel plan, ne, vse vnaprej, že en mesec vnaprej posnet, zrihtan, to določen, in jaz na bolniški ne grem v službo. A si predstavljate, da jaz takrat, ko sem javil v službo, mene ne bo, na oddelku je premalo ljudi, vsi gagajo, zaradi mene imajo še več dela, moje sobe. A si predstavljate, da jaz objavim na Instagram ta posnetek, ki sem ga zunaj na sončku zmontiral, in promoviram pač nek artikel na svojem profilu. Seveda, ne, tukaj pač je nerazumevanje zadaj. Ne. Ljudje ne vejo tega, kar sem vam zdaj povedal, najbrž, koliko je tle dela zadaj. Da to ni spontan posnet, to nisem šel zdaj le ven posnet. Ampak enostavno, jaz sem takrat, ne, in ob takih primerih, jaz enostavno pišem naročniku in rečem, jaz se opravičujem, zamaknili bomo objavo, jaz ne morem danes tega objaviti. Lahko bi šel v to, da razložim, lejte mene, sem doma, sem bolan, ampak to sem posnel, bom zdaj delil. Ne zdi se mi pristno in ne zdi se mi prav, ne. Če jaz skenslam službo, moram biti res bolan, tam imajo ogromno ljudi pol dela zaradi mene in ne zdi se mi prav, da pol to objavim. Pa čeprav mi zmiksa vse moje plane, ne. In čeprav je šlo recimo zelo veliko dela in sej vedno so ponavadi pač ti naročniki tudi pol so razumevajoči, no. Se pravi, tukaj je to žongliranje, ne. Kdaj objaviti, kako objaviti, a lahko v dopoldanskem času, a lahko za vikend. Pol, ne vem, med dežurstvom odprem Instagram, preberem par sporočil, imam en lep sporočilo, ga hočem deliti. A lahko kliknem share ali bo kdo rekel, a ni on dežuren, pa tle klika, ne, po Instagramu. Se pravi, tukaj jaz probam to svojo integriteto zdravnika obdržati in s tem, da ne objavljam iz službe posnetkov slika, ne, sploh, iz kliničnega centra, iz računalnikov in tako. In drugič, na način, da probam to ločiti, čeprav je se kdaj malo prekriva, sem kdaj po dežurstvu, pa pol objavim že do poldne, ampak izven tistega enega komentarja v COVID času nisem dobil uradnih komentarjev nazaj, kar ne pomeni, da ne obstajajo, a ne, kar ne pomeni, da ljudje ne govorijo za hrbtom, ampak vseeno. To je ena taka mogoče zadeva, ker ni čisto jasna tako, a ne, ker si ljudje kdaj predstavljajo ta influencer job, da pač tam parkrat napišeš, poklikaš, dobiš cash, greš naprej, ne. Tukaj je vsaj za mene, pa najbrž za veliko teh vplivnežev, ki jih sledite, pa so odgovorni, pa dobri v tem, kar delajo, je ogromno časa in dela zadaj, ogromno. Niti približno toliko kot za mojo primarno službo. Ne bom rekel, oh, vplivnež, influencing je tak job, to je isto kot navadna služba. Če ne ostaneš ob 6:20, pa greš za 8 ur delati, pa priješ domov ob 15:40, pol ni to zame tako, da bi rekel, huda služba, je lahko naporno in valjda moraš biti dober že v osnovi, da sploh prebiješ, saj bi vsak bil influencer. Kdo ne bi objavil stvar na splet, pa dobil cash, ne? Pa dobil lajke, pa dobil komentarje, hvala, ful si dober, ne? Saj to je super služba. Moraš biti izjemen, da priješ naprej, ampak obremenitve pa sorry, nepredstavljive napram moji, recimo, pravi službi. Jaz sem se razgovoril, pa mi je zaprl to aplikacijo, da vidimo. Vprašanje. A bo lahko Ester gostja, ker zadnje gostovanje je bilo vrhunsko, na to sem odgovoril v uvodu. Evo, lep kompliment, izvoli Ester, ampak mogoče kdaj drugič, no. Jo bom spet prepričal. Tokrat žal ne. Kako uspešna je druga knjiga v primerjavi s prvo? Si zadovoljen s prodajo? Zelo. Zelo sem zadovoljen s prodajo. To, kar se je zgodilo s prvo knjigo, je bil v bistvu fenomen, ne, o tem so, mene pol, sem videl podcast, sem poslušal Nine Gaspari z Aljošo Harlamovom, ki je urednik, glavni urednik Cankarjeve založbe in tam je on rekel, da so imeli sestanke na založbi, kaj se je zgodilo?
Mislim, kaj se je zgodil? Andrej Blatnik, gost v moji januarski epizodi, zdaj le prije prvo soboto v mesecu januarju, tudi urednik na Cankarjevi založbi, mi je povedal, in zdaj upam, da ne bom iz tega narobe rekel, da je definicija uspešnice v Sloveniji, oziroma ne vem, če v Sloveniji, mislim, da globalno je, da v 10 letih od izida 1% populacije to kupi. Je to možno, se pravi. Se pravi, 10%, to bi bilo 20 tisoč Slovencev prebere, kupi knjigo, prebere, najbrž kupi, no, če je bestseller v 10 letih. In dejansko, a ne, najbolj prodajene knjige v Sloveniji, če sem jaz prav informacije dobil, so bile po 10 tisoč izvodov v letu. To je bilo že izjemno. No, Siva cona je izšla 20. oktobra, to je na moj rojstni dan, do konca leta, se pravi, ne vem, 2 tedna, oktobra, november in december, je bilo prodanih 14 tisoč knjig. Upona ti se šla po 3 dneh. Se pravi, to ni bilo normalno, kar se je zgodil, in pač knjige ni bilo za dobiti. Noro, te izkušnje jaz vem, da ne bom ponovil najbrž v življenju. Ne? In pol seveda je tukaj ta tragika druge knjige, ker tudi če bi, sem takoj vedel, ne? Jaz sem se mogel sprijazniti s tem, tudi če bo ta druga knjiga blazno, blazno popularna, ne more biti spet tak fenomen, vse definicija fenomena je, da ni čez 2 minuti spet nov, ne. In če bi ta moja druga knjiga bila prva knjiga, bi rekel sploh, to je noro, koliko se prodaja, noro. Ker se v prvih 2 mesecih se je enako kot Siva cona, v prvem mesecu, no. Pa je malo padel, tako da ni jih 14 tisoč izvodov v 2 mesecih, ampak če damo primerjavo, recimo, isti izid, se pravi 21. ali 26. oktober in v sredi novembra je šla upona tistim, da je bil prva naklada 7500 izvodov. Tako da prodaja je še vedno izjemna, vrhunska, jaz sem noro hvaležen. Se je pa tukaj zgodila še ena malo nepričakovana, bom rekel, stranski učinek. In sicer, da sem kar naenkrat dobil ogromno vabil za predavanje na te teme, se pravi evidence-based stress relief, se pravi meditacija, čuječnost, predaval sem na firmah, na šolah, zdaj že v teh zadnjih 2 mesecih in to je seveda tudi vse spet plačano, vse je promocija za knjigo, vse mi pomaga pri kreditu, se pravi, vse se nekako sestavil, jaz ne vem, to se pol neko kolesje se zažene, ne? Tako da iz tega vidika je celo bolj uspešna kot prva. Zelo zadovoljen s prodajo, hvala vsakmu od vas, ki je kupil, ampak jaz vedno, ko so rekli, recimo lani, Siva cona najbolj prodajana knjiga v državi. Meni je lepši izraz najbolj brana. Ta prodaja, valjda ne bom zdaj tle nek skromen človek, ko ga denar ne zanima, honorar je bil lep, ampak najbolj brana, ne, ti imaš knjižnice, knjiga se posoja, to številke so mnogo više, ljudje, ki so prebrali to knjigo, jih je še toliko več kot tistih, ki so jo kupili, tako da jaz sem hvaležen, pač, jaz to sploh ne morem, se še težko govorim o tem, ker tako malo emocionalen postanem, ker morate vedeti, da moja želja odkar se spomnim, je, da bi bil pisatelj. Da bi pisal, zdaj imam ene 4 plane, različne stvari že zdaj pišem naprej. Nikoli si pa nisem upal misliti, da bom tako zelo bran pisatelj. Jaz dejansko v času, ko je izšel ta podcast, sem najbolj prodajan avtor v Sloveniji. Ne bom podpisal tega, jaz se zelo opravičujem, če sem komu naredil neresnico, krivico. Vem, da je recimo Martin Golob je imel izjemno prodajo svoje knjige, ta krasen duhovnik, ki sem ga tudi malo spremljal na Instagramu. Se opravičujem, če je bilo to zdaj neumna izjava, ampak tudi če nisem, recimo da sem top 3, to pa lahko rečem, ne. Top 3 najbolj prodajni avtori v državi. Ej, to, mislim, jaz sploh ne vem, jaz se to vsak dan, to ni ena stvar, ki se je navadaš ali pa ki ti gre mim, jaz se to, ne vem, na 3-4 dni mi pade ta misel v glavo in si mislim, ljudje me tako radi berejo in jaz tako rad pišem in to je res, to je kot, ne vem, če se banalna primerjava nekdo, ki zelo rad kuha, poroči za enim, ki zelo rad je, ni tako, tako da hvala, no, ne vem, se ta hvala skozi nekaj govorim, ampak res, res, res mi je lepo to, no. In rad pišem in bom še veliko pisal. Ok, to smo mogoče že odgovorili, kaj bi svetoval sam sebi, če bi bil spet v prvem letniku na medicinski fakulteti. Sem mogoče rekel tisto, ne, o točkah, kaj drugega se zdaj ne spomnim.
Aha, pa je ta, to vprašanje sem pa že prej zagledal. O otrocih smo tudi že veliko govorili, ampak tole eno stvar bi še dodal. Vprašanje je, kako se odločiš, da boš imel otroka, glede na to, da so po svetu vojne, globalno segrevanje, hiperpotrošnja, kapitalizem, pač res ogromno sranja. Mislim, da ta svet ni vreden mene, kaj šele mojih otrok. Res me iskreno zanima, stara sem 27 in če bi bil svet ok, bi jih imela. Jaz mislim, da ta oseba, ta punca, ki mi je to poslala, preveč gleda novice. De, to je moja diagnoza. Pa ne bom zanikal, da so hiperpotrošnja, vojne, kapitalizem, ampak naši možgani, naša zavest, naše dojemanje ni narejeno za to, da držiš cel svet v glavi. Ker se nismo razvili evolucijsko tako. Ti si imel razgled do sosednje jame, pa tam še malo gozda, pa tam si videl en potok, pa si gledal, če je tam merjasec. Nisi gledal, kje so vsi merjasci te Evrope, pa tega sveta, ta trenutek, pa kdo te lahko poje. In to je zdaj problem. Ti odpreš neko televizijo, pa imaš še nek občutek, kao, zdaj moram biti aktivist, moram se s tem, moram to prebrati in se iti boriti. Ne? Pa prebereš o lakoti, pa o vojni, pa o banditih, pa o piratih, pa si dobiš točno ta občutek. Jaz, ta svet je grozen, nerešljiv in jaz nočem enega človeka dodati temu svetu, ki bo trpel z mano. Počas. Ej, super, da imamo aktiviste, super, da imaš globalen pregled, super, da se ukvarjaš s stvarmi, ampak dej, malo zadihi, za 2 tedna zapri medije, ki ti bojo vedno kazali najbolj pretresljive zadeve, zato ker se to najbolj bere pa prodaja. Pa poglej do sosednje jame samo, samo do onega gozda tam, kakor vidiš. Dost je ta pogled. Za nekaj časa. In pomisel, če so po svetu hiperpotrošnje pa vojne. A to pomeni, da jaz ne morem iti tle 200 metrov do Spara na sladoled svojo punčko, pa jaz si naročim kavo, ona sladoled, ona se smeji, se pogovarjava in prideva pol domov in prebereva eno knjigico skupaj zvečer. A ni to... Ne, to so lepote življenja, mogoče je celo odgovor na to grozo globalno, ki te lahko prime, je mogoče ravno to odgovor, da si en mali delček vzameš. Tep ni treba rešiti sveta, ne moreš tega narediti. Tudi če bereš vse te stvari in tudi če se vključiš v neko iniciativo za ekološko podnebje, super, ampak ne misli, da boš ti sama ali pa jaz, da bova to rešila. To isto pri zdravniški službi. Jaz sem kdaj dobil tak stres v glavo, sem rekel, jaz ne morem več delati v slovenskem zdravstvenem sistemu, ker le koliko ljudi čaka, zdaj je spet enega so obtožili, ker je imel podkupnine, ljudje so na hudniku, nimamo kirurgov, sester je zmeraj manj. Kako bo, jaz ne morem tle delati, jaz ne morem tega vsega rešiti. In takrat se vprašaš, ok, ampak kaj pa v bistvu je moja zadolžitev, kako jaz prispevam k svetu, pa k našem zdravstvenem sistemu? Zihar ne z tem, da razvijam strategije za zaposlitve, da gradim bolnice. Ne? Ne prispevam na ta način, jaz prispevam s tem, da danes povizitiram mojih 15 bolnikov. Da danes v urgenci pogledam teh 20 ljudi. Se pravi, prispevam na svoj način in ne prevzamem vsega nase. Le jaz ti povem, a misliš, da je 300 let nazaj, 50 let nazaj, da je bil pa svet tak, da je bilo vredno imeti otroke, ali kaj? Ko so imeli svetovne vojne, pa v srednjem veku, ko so zažigali ljudi žive. Mislim, na svetu je vedno zloba, vedno je hudobija, vedno so težke stvari, ampak le kaj se danes bere. Vsaka novica o poplavah, naslednja novica je o humanitarni pomoči. Novica o potresu, naslednja je o tem, kaj bomo tja poslali. Vojna, takoj mirovna pogajanja. Se pravi, ljudem ni vseeno, imaš ogromno ljudi, ki se trudijo, ki se borijo, ki probajo preživeti. Imaš cele vlade, ki omejujejo recimo neke zakone, kako bojo prodajali nepremičnine ti najbolj bogati, da imajo več odgovornosti do kupcev. Se pravi, vse se premika na nek način, ki ni vedno očiten. Če gledaš samo recimo novice, boš mislil, da bomo čez 2 tedna vsi umrli, ali bomo sežgani od sonca, ali bomo se utopili, ali nas bo Putin ubil, nekaj se bo zgodilo. Se pravi, daj ustav se, zapri si malo te medije, pa pomisli, da lahko mogoče življenje tudi titriraš v malih odmerkih. In mogoče je lahko, mislim, jaz niti enkrat nisem pomislil, recimo, ko sem razmišljal o otrocih iz tega vidika, ne.
da svet ni ureden mene ali mojih otrok. Ravno je ureden. Jaz mislim, da moja hčerka, to je tisti ponosen fater, da bo naredila razliko. In jaz mislim in upam, da že jaz delam neko razliko. In to spet ne pomeni, da sem Dwayne Johnson, da me vsak vid na cesti, ampak mogoče 3-4 od mojih sledilcev lažje zaspijo, odkar me spremljajo. Mogoče sta dva se izognila bolnici, ker sta se cepila, ko sem jaz objavljal o COVID-u. In to je ta razlika in to te žene naprej. Ne vzeti celega sveta na svoja pleča. Nisi predsednik Amerike, nisi generalni sekretar Združenih narodov. Upam, če pa si pa lepo, da me spremljaš. Daj počas. A veš, jaz upam, da boš to poslušala in da si videla ta odgovor. In upam, da ti bo pomagal. Seveda pa sprejmem, če boš rekla bullshit, ne strinjam se. In seveda, ko si odločiš za otroke, je to najbrž najpomembnejša odločitev v tvojem življenju. Najhujše, če imaš otroka, in potem nisi s srcem v tem, pač boljš, da ga nikoli nimaš. No, to je smisel. V katerem trenutku si vedel, da je Ester ta prava? Oh, joj, ne vem. Zdaj bom unaš kao romantičen. V trenutku, ko sem jo zagledal. Takoj, ko sem jo videl, mi je bila najlepša punca, ko sem jo videl ever, do takrat. Ne, to je bilo neumno. Tudi do zdaj. Ljubezen, joj, to je tako. Spet, mal smo kdaj pravlični, ko prijedo ljubezni. Želimo si zgodbe. Ne, prebrali smo neko ljubezensko zgodbo, gledali smo nek ljubezenski film. Ni vedno tako. Ne. Ljubezen, jaz mislim, da nastane počasi in da nastane na način, da se človek ni takoj ne zaveda, da je nastala. Ne. Kar naenkrat, ko živiš skupaj, se dopolnjuješ, se izpopolnjuješ, kar naenkrat začutiš, da je tukaj nekaj več kot razmerje in ne boš znal dati prsta na to. Ne boš rekel, tork ob 2 sem se pa zaljubil po, ne vem, 52 dneh in 16 urah. Ne boš, ne. Mogoče kdo bo, ne vem, mogoče ima kdo spomin, da je bil s punco nekje, pa je pogledal in v tistem trenutku vedel, jaz pač nimam tega spomina. Zelo zgodaj sem začutil eno zelo, zelo močno, tesno povezavo. Zelo zgodaj, že po moje po nekaj tednih. Enostavno sva se tako ujela, tako sta se imela rada in tako je bilo lepo, da je to res, res bi rekel, zelo zgodaj že nastalo, ne znam pa in ne upam dati nekega datuma, ker to se mi zdi, isto razvija in utrjuje. Ne. Sej to ima nek naravni proces teh razmerij. Ne. Jaz sem zdaj star pri 19 letih sva postala par. Zdaj, ko to snemam, sem 32, tako da sva že nekaj časa skupaj. Ali sem 31? Valjda sem 32. Ok, nisem vedel, da se mi lahko to zgodi, kdaj v življenju. Se vse en. Pač dolg smo skupaj, to je poanta. In zdaj ta navezanost je drugačna kot takrat. Ne? Pod 2 mestih so bili tisti metuljčki v trebuhu in tako nora, kot neka obsesija, kot neka skor odvisnost. Zdaj tega ni, ne. Zdaj jaz pač lažje grem za 2 tedna stran, kot sem šel takrat, ko sem skor umrl, ne, po enem mesecu. Ampak je pa neka druga povezava, ne vem. Mislim, da to ljudi kdaj zmoti, no, ko ta začetna faza mine, pa ni več tistega vsakodnevnega dopamina, so pol tako, to ni to. Mogoče je, sam pač life ni vedno na 105%, ne, kdaj pride na enih takih prijetnih 60%, pa tukaj skače. In mislim, da se moraš s tem pač sprijazniti. Najbolj nepozaben dan v službi je po mojem dan, ko je bil potrjen prvi primer s COVID-om. Jaz se ga spomnim tako res se ga spomnim, no, tiste spremne ambulante, spomnim se vseh telefonskih klicev, spomnim se, kako sem šel povejati temu gospodu, da ima okužbo. Spomnim se tistega občutka v prsnem košu, ko ti razbija srce in ne veš, a si prestrašen, a si navdušen, a si oboje. A te bo kar konc. Spomnim se, koliko mi je telefon vibriral že postalno. 1, 2, 3, vsi grupčeti, sodelavci. Spomnim se izrazov sodelavcev, ko smo vzvedeli, da je ta virus prišel k nam. Spomnim se raporta zjutraj po dežurstvu, ko je prišla predstojnica not in je povedala, čeprav smo že itak vsi vedeli, ker smo si dopisovali celo noč. Tako no. To bi rekel, da kar zmaga.
kar zmaga. Ker to je. Začelo se je neko obdobje, ne, se noben od nas takrat ni vedel, kaj bo. Imeli smo vsi v glavi slike tega Bergama, kjer ni bilo placa v krematorijih. Vsi smo bili prestrašeni, tudi malo navdušeni. Ne navdušeni, to je napačna beseda. Excited, ne vem, tako. Tako pričakovanje neke spremembe velike, ki je popustilo, da rečemo, v parih dneh in pol je bila vsaj zame nekaj mesecev samo hud strah in napetost. Ampak ja, ta dan najbrž ne more nič povoziti. Ok, kako z ženo usklajujeta obveznosti in imata navkljub vsemu še vedno čas eden za drugega, si vzameta čas na dnevni bazi? Na dnevni bazi zelo težko, iskreno. Kdaj, če zaspi ta mala, zgodi se pač kaj pogovarjava, včasih tudi ne. Včasih imam jaz kakšen projekt zakončati ali pa gre Ester prej spat že. Si pa vzameva čas, absolutno. In tukaj je ta ključna beseda vzameva. Kdo bo napisal, recimo, jaz nimam več časa za partnerja, odkar imam otroke. Čas imaš in ti čas deliš, ne? In zdaj, kar naenkrat en velik del daš otroku. Ok. Kje lahko vzameš ta del, da daš partnerju? Vedno lahko najdeš nekaj, če si le razporediš. Mogoče kar naenkrat ugotoviš, da si moraš vzeti iz nekje, kjer si mislil, da ni mogoče. Mogoče si moraš vzeti v službi. Se moraš zmeniti, kar ti zakonsko pripada, recimo za 6-urni delovnik ali pa 4-urni, in boš lahko z ženo. Ali pa ne boš šel vsak dan trenirati, ampak boš šel trenirati 3-krat na teden. Se pravi, čas moraš najti, to je tvoja odgovornost. Ne mi reči, nimam. Jaz pišem, jaz sem velik s hčerko, z Ester se družim, Instagram furam, družabne igre igram, dežuram. Čas mi kdaj se mi zaplete, kdaj 3 tedne v kosu, recimo, ne greva na neko večerjo. Pol si pa vzamem. Se pravi, kar je nama zelo lepo, mava pač oba igrava rada družabne igre, sploh Gloomhaven, Frosthaven, to je neka igra, ne zelo tipična taka za parčke, no, ampak kjer sta se zelo ujela na tak geek način, ker drugače sem jaz full ball geek kot ona, jaz imam rad te težje igre, strateške, računalniške, ona niti ne. Frosthaven, Gloomhaven, sva se blazno ujela. Zelo rada raziskujeva vrhunsko kulinariko, greva jest ven, kakšno večerjo, zdaj je lažje, ko imava varstvo. Pa te večeri, no, ko Mina zaspi, ko je vse temno, ko je nekako ta mir se vzpostavi, pogovori, kakšna serija, kdaj neumna. Tako, v glavnem, da imaš najbolj vključen je ta del, no, da si čas vzameš, absolutno. In zdaj imava nek svoj koledar v Googlu, ne, pač Google koledar na telefonu, kjer oba dva vnašava not vse, od mojih dežurstev do, ne vem, različnih projektov, do dopustov in se pol usklajujeva praktično sproti na tedenski bazi, kar je skozi kaj novega. David, pozdravljen, novo vprašanje, živjo. Zanima me, v kolikšni meri te to influencerstvo stresira, koliko časa ti preživiš na socialnih omrežjih, pa še eno malo bolj splošno vprašanje. Po mojem mnenju bo influencerstvo kmalu, vprašanje let, zamrlo. Kaj pa misliš ti? Influencerstvo, imel sem par obdobij, ko me je stresiral. Najbolj lani, se pravi, to je zdaj že, a se reče predlani, se pravi, zima iz 2022 na 2023, ko je bila Mina stara 1 leto, je bila zelo, zelo, zelo bolna, skos iz vrtca in pa smo se Mina lezali, imel sem veliko bolniških v službi, ta težka dežurstva. Ob tem sem pa lih takrat nekako imel ta skok, ne, ko sem začel veliko sodelovati s firmami in takrat sem imel te težave, ker sem napisal, ne, da sem imel neke objave, bolniško, kako to objaviti, ne da bi v službi znorel, kako to zbalansirati, kdaj snemati, kdaj poslati. Ne. Takrat mi je bilo težko zelo. Drugač pa načeloma me res ne stresira in to zato mogoče, ker kaj me stresira? Mislim, v službi recimo, če dam paralelo, UKC, stalno dobivaš neke razporede, točno kdaj moraš biti kje, kdaj greš tja, spremna ambulanta, urgenca, se opravičujem, intenziva, oddelki. Se pravi, ves čas imaš zelo dezigniran čas in če te ni, moraš 3 ljudem tako javiti, da te ne bo. Ker pač mi delamo z ljudmi, ki so zelo bolni in nekdo vedno mora biti na razpolago. In kaj je zdaj tle razlika? Jaz lahko Instagram zaprem za 2-3 dni, lahko ne sprejmem nobenega sodelovanja 2 meseca, lahko sam fore objavljam 3 tedne. Jaz sem tle zelo razbremenjen. Veste, zakaj sem razbremenjen? Ker to ni moja privatna služba, primarna služba. Ne, jaz verjamem, da je marsikomu od influencerov lahko stresno, recimo, če ti pade reach,
Recimo, gledaš te analitike Instagramske, prejšnji mesec sem imel več ogledov, več sledilcev, več engagementa, več komentarjev. In ti je lahko stresno to, ne? Lahko ti je zelo stresno, da zdaj nenadoma imaš manj dosega, ker to bo pomenilo manj denarja tudi, ne? Meni to nikoli ni bilo problem. Jaz sem lahko ostal objavljal točno to, kar sem jaz želel, ko sem jaz želel, zato ker nisem, mislim, bojo moji otroci jedali tudi, če tega ne naredim, ne? Pač imam službo, ki je moja primarna služba, ne? Klinični center. Iz tega vidika mi ni nikoli stresira. Zdaj, a bo zamrl, jaz ne vem. Jaz v bistvu, ne? Mislim, da bo prej zamrl kaj drugega. Lej, to ni več samo socialno omrežje, ne? Ni to več, kot si včasih šel na Instagram ali pa na Facebook, pa si pogledal slike od prijatelja, on je na morju, on je pa na pivu v centru. To je ratu marketing in to zelo močen marketing. Iz obeh pogledov se mi zdi zelo smiseln. Zdaj vam bom dal jaz nek tak govor, ker nisem marketing specialist, ampak imam pa v pogled v ta sistem, zdaj se že več kot eno leto relativno intenzivno ukvarjam s tem in šel sem noter totalno nov, ne, čist bel, nič nisem imel izkušen, ene par prvih sodelovanj, če rečem, milo drago so me nategnili glede različnih pogodb in honorarjev in to nisem vedel nič, kako to deluje. Ampak, zdaj, če pogledam iz vidika, recimo, potrošnika, ne, recimo, da ti želiš kupiti nek voziček. Zakaj zdaj, jaz mislim, da bo prej izumrl, recimo oglaševanje na panojih tlele zuni ob Celovški ali pa v časopisih, zakaj? Če boš ti hotel kupiti voziček, kaj boš naredil za otroka, ne? Lahko da boš gledal nek časopis in bo tam reklama za voziček. A boš ti kupil ta voziček? Boš šel v baby center pa rekel, dajte mi ta voziček. Ne, ti boš tist pogledal in boš rekel, vse res, jaz rabim voziček, ne vem, čez 2 meseca bo moja žena rodila, zdaj se moramo to poglobiti. In boš rekel, ok, super, zdaj sem se spomnil in boš odprl svoj telefon in boš pogledal revjuje, mogoče neko vplivnico, ki ji zaupaš in ki objavlja te stvari, ima 3 otroke, objavlja že leta in leta in boš na podlagi vsega tega naredil odločitev. Se pravi, kaj je tista firma, ki je plačala za objavo v Zeitung vozička, kaj je naredila? Nič, tebe je poslala k konkurenci. Tebe je sam spomenila, da rabeš nekaj. Isto je, če boš videl reklamo za fotoaparat. Ne boš šel na Big Bang in kupil takoj ta fotoaparat. Ti boš rekel, fotoaparat, jaz grem res na dopust, to pa ni slaba ideja. Dajmo pogledati, ne vem, Tech Insider spletno stran, kateri so trenutno najbolj budget available, dobri fotoaparati in boš tam izbral nekaj glede na revjuje. Se pravi, neskončno možnosti je. Ne? In jaz grem recimo, si rečem, ne vem, jaz bi neko družabno igro novo, jaz bi neko opremo za otroka rabva, ne grem v Zeitung gledati, ne grem gledati panotem, ki nad avtocesto visi, ne. Grem na profil ene mamice, ki to dela že 5 let, ki ji zaupam, ki ima neko pamet zadi, seveda je plačana, ampak ona tudi zbere, a ne, zakaj bo vzela honorar, in zberem tam. In zdaj splača se pa tudi iz vidika tega naročnika, ali za to, kar sem zdaj povedal. A boš ti dal 1000 evrov za en plakat tam, ki ga mogoče kdo vidi, pa gre googlat, če je tvoj voziček sploh dober, ali boš dal 1000 evrov eni mami, ki ima 15 tisoč sledilcev, večinoma točno tvoj targeted audience, a ne? Večinoma mlade mamice spremljajo recimo in boš rekel, lej, pogled, če ti je ta voziček všeč, pa ga predstavil za ta denar. Se pravi, tudi njim se splača. Zakaj influenceri dobijo, iskreno, bodmo iskreni, velik denarja? Zato, ker se to firmam splača, se nobena firma ne bo rekla, jaz sem dober človek, imej malo višji honorar, čistko. Ti njim narediš hud profit, da dobiš ta svoj honorar. Ne? In jaz mislim, da tukaj smo mimo vprašanja socialnih omrežij. Tukaj je delovanje sveta, marketing, ta bolj personal advertisement, ki seveda pogori, če si ti vplivneš, ki sprejme vsa sodelovanja, vsak dan kaže nekaj, don si krema, jutri je voziček, po jutrašnjem so sveče, lej ta pijača, že celo življenje pijem elektrolitsko vodo, a prvi si slišal za njo včeri. To pol tukaj te hitro tudi prepoznajo, no, ljudje se mi zdi, da nisi pristen. In dolgotrajna sodelovanja, pa taka recimo, če ti ena mamica, ki se s tem ukvarja 5 let, pokaže, kateri voziček se njej zdi najboljši, tukaj pa je to bistveno boljš, no, kot neka reklama v Zeitungu. No, to je moj pogled na stvar in zato jaz mislim, da tudi če bo Instagram, kot ga poznamo, umrl, čeprav, kako jaz vem, samo raste, a ne, se bo razvila neka druga platforma na podoben način.
Ok. Koliko časa sploh že govorim, ne vem, kako to snemanje malo drugače poteka, ampak se imamo še par vprašanj. Recimo, a si imel v narekovaju, a si imel v času študija veliko različnih bolezni, ko si se v njih učil, pa je pogosta stvar medicincev. Ej, niti ne. Ta hipohondrski sindrom, ne, recimo, nisem, da bi rekel, da zdaj, kar sem bral, ne vem, o raku testisov, da sem pa čutil tam pritisk, pa sem bral pljučnice, pa sem začel kašljati. Ej, ne, po moje, ne. Verjamem pa, da lahko to nastane. Eno vprašanje, zdaj malo letim čez, da ne bom jih še 2 uri govoril. Pozdravljen, sem faliran študent, ki uspešno lenari že vrsto let in se nikakor ne spravi k sebi, bodisi z dokončanjem diplome ali zaposlitvijo na rednem delovnem mestu. Imaš kakšen nasvet za nas, ki smo umetnost lenarjenja ponotranjili in nimamo zagona, ki je nujno potreben za samouresničitev? Umetnost, tukaj ta beseda, ne, zato to je ta moja sintagma, ne, umetnost lenarjenja. Umetnost je v tem, da si vzameš čas za to, kar je važno, in da rečeš enkrat dost. Zdaj, kako postati produktiven, ne vem. Mislim, ne vem, pomagajo motivacijski govori, pomaga kakšna knjiga. Jaz nisem imel s tem nikoli težav, no, ker sem človek, ki ima to, nekako mora biti v pogonu in imam skozi ene projekte v glavi, želim si delati, želim si laufati naprej. Tudi v času, ko sem razmišljal, da bi pustil medicino v najhujših obremenitvah, je meni Ester rekla, Ester mi je rekla, lej, ti ne boš zdržal. Ti ne boš zdržal doma, ker sem rekel, lej, se jaz lahko pišem, pa sem vplivnež, bom zaslužil bom dovolj, a ne, če bom to delal full time, spal bom skozi, ne bom imel stresa. Ona mi je rekla, ne, ti boš znoru, ti rabiš ta adrenalin, rabiš, da se dogaja, rabiš, da imaš občutek, da delaš nekaj pomembnega in narediš razliko. Tako da, v bistvu ne znam odgovoriti na to, razen da rečem, da je umetnost lenarjenja ravno v tem, da si enkrat rečeš dovolj, in se vprašaš, kaj v resnici bi ti rad. Zdaj, če si faliran študent, mogoče študij ni zate. A veš, jaz vidim to pri nas, ne, da se mi zdi, da vsak mora iti študirati. Tako v gimnaziji, kar razmišljaš, vsak mora iti študirati in pa imaš ljudi, ki jih ne zanima nič specifičnega in si pač zberejo neko stvar, kjer se mogoče ne bo veliko za učiti. In pol to delajo leta in leta in leta in leta. Imam enega takega prijatelja, odličnjak, študiral je, mislim, da tri smeri zamenjal na filofaksu in zdaj ima eno poslopje, eno kmetijo malo, blizu Ljubljane, kjer goji, mislim, da koze pa ovce, sir dela, uživa, mislim, inteligenten tip, ne bom rekel, tu je un kmet, ful pameten, bolj pameten od mene, mislim, lepše ocene je imel vse, ampak pač najdu se je tam in to ni nič narobe, eni pač bojo delali to, eni bojo začeli, ne vem, kaj šraufati, graditi, najdel neko žilico, ustvarjati, slikati, ne vem, se pravi, se pol je mogoče kdaj težko živeti od tega, to je drugo vprašanje, ampak če skušaš študirati leta in leta in menjaš te študije, mogoče je pač za razmisliti o celotni spremembi strategije. Pa upam, da nisem zdaj komu uničil življenja, ki bo pustil vse. Ampak malo tako za razmislek, no. Dobro, da vidimo, kaj bi še kakšno vprašanje. Ljubezen do sebe, kako priti do nje, to je zelo, zelo, zelo pomembno vprašanje. Jaz sem postal boljši na vseh področjih, službenih in osebnih, v trenutku, ko sem začel delati na tem, da sem do sebe strpen in prijazen. Ker človek sploh ne opazi, kolikokrat je nesramen in kolikokrat je odrezav in kolikokrat je nepravičen do sebe, dokler tega aktivno ne spremlja. Kako postati dober do sebe? Ta tehnika, ki jo opisujem tudi v knjigi, a ne, tehnika dobrega prijatelja, ko se začne neka graja, ko se začneš sam s sabo pogovarjati v glavi na nek način, si reč, ok, pavza, kako bi jaz govoril z enim dobrim prijateljem, ki bi imel te težave. Če si jaz rečem, ali kako sem se zredil, čisto sem nesposoben, pa rekel sem, da bom hodil v fitness, pa mi ne rata, da pride do tebe en prijatelj, pa ti to reče, a boš rekel, ti si čisto nesposoben, res, sploh se ne držiš ničesar, kar si obljubiš, res si beden, a imaš sploh kakšno prihodnost, po moje boš sam še bolj debel. Ne boš tega rekel, ali si pa res shit friend, ne? Če boš to rekel, si res slab prijatelj. Zakaj bi torej to rekel sebi? Zato, ker si kdaj prav paše to, da sam sebe butaš, v tla zabijaš, ne? Jaz sem slab, jaz sem grozen, jaz sem najhujši. Ne vem, kot neka mazohistična vzgib,
psihološki, pa pa še zraven, kdaj verjamemo, da bomo zaradi tega bolj produktivni, kar je ena največjih laži. Jaz dam znanstvene dokaze v knjigi svoje znanosmernega življenja, dam znanstvene dokaze, da če se do svojih stisk izzivov na solidaren in podporen način odzoveš, boš samo še več motivacije imel, da se izboljšaš. Pa pomislite tako, no, če bi imeli enega tipa, ki bi vam sledil vsako minuto v dnevu, hodil za vami, pa vas sam nekaj težil, pa vas dajo v nič, v prvi priložnosti bi ga poslali stran. Ne bi ga tolerirali, valjda ga ne bi, kaj, a boste rekli, lej, ta mi vsak dan govori, koliko sem beden, ampak to me zihar spodbuja, jaz bom ga pustil tle, valjda ne boš rekel tega, rekel boš zgin, ne rabim te, ne. Ampak ko sami to delamo, pa tega ne prepoznamo. Tako da se mi zdi, da tukaj je važna ta stvar, da sploh zaveš, da problem je in ga na ta način pač začneš sploh reševati. Katere so tvoje najljubše knjige? Predvsem me zanima fantasy. Oh, dobro vprašanje, ker imava podoben okus, je dopisal ali dopisala. Fantasy. Ok, ko sem bil odraščajoči otrok, je name največji vtis naredil Harry Potter. Ne? Takrat sem rasel s tem, jaz sem bil ta generacija, ki je bila lih okoli, ne vem, koliko smo bili, 13 let, kaj tazga, ko je bila prva knjiga. In sem dejansko, ali 12, ne manj sem bil, pismo, 11, 12, sem dejansko bil Harryjevih let, ne, in potem sem se lahko razvijal z njim. Predtem, en krasen roman, ki sem ga prebral kot otrok v osnovni šoli večkrat in sem tudi nekaj časa pisal svojo verzijo, to je bil moj hobi, je bila Alica v čudežni deželi. To komi čakam, da svojo hčerko berem. Drugač, najbolj od vseh fantazijskih zadev, ki sem jih prebral, mogoče me je generalno bil tak pred, ne vem, največji, da rečem, mi je bil po mojem vseen Igra prestolov, se pravi A Song of Ice and Fire, cela serija knjig od George Martina, sem eden tistih ljudi, ki že 10 let nestrpno čaka 6. knjigo, prvih 5 sem jih prebral 2-krat, 1-krat sem prebral in potem se par let nazaj odločil, da zdaj bo pa res počas že napisal, tako da bom jaz raje še 1-krat počas prebral vseh 5, da bom vedel, o čem se je dogajalo točno. Sem prišel do konca, on ni niti še blizu tega, da izda knjigo. Tako da, to, Brandon Sanderson, mogoče malo manj znana referenca, Mistborn je trilogija. Bom jaz te stvari napisal spodje v opis, da boste lahko poklikali. Fenomenalna, Patrick Rothfuss je Name of the Wind, čakamo tretjo knjigo, tudi fenomenalna. Jaz imam tudi eno knjigo od Lovecrafta, čak vam jo pokažem. Za tiste, ki ste na podcastu, pač ne boste videli. No, pač knjiga je Complete Fiction of H.P. Lovecraft. To je ime, ki ga vsak fiction reader more poznati. Prav je, da ga pozna. Je nekak standard. Ne vem, kada bi v fiziki govoril o Newtonu. Fantazija je Lovecraft. In tle not so pač vse njegove zgodbe. To je avtor tega Cthulhu mitosa, če poznate. No. On je, on piše v tej še stari angleščini. Se pravi, to ne moreš brati na hiter, to bereš počas, ampak recimo Tolkien meni nikoli ni zelo stekel, oprosti, zdaj me bo kdo zasovražil, ampak meni pač on ni mi bilo to opisovanje dreves in poti, ampak ta Lovecraft mi je pa fenomenalen. Je pa jezik, malo izberemo v angleščini, in je jezik malo tak, lahko vam dam primer, ki mogoče ne steče vsakmu. Recimo tle ena zgodba The Beast in the Cave in prvi stavek je The horrible conclusion which had been gradually obtruding itself upon my confused and reluctant mind was now an awful certainty. To je tako, kot da bi jedel nek dober obrok, počas, vsako besedo posebej. Super je. Tako da evo, upam, sem jih naštel kar nekaj, če bo koga zanimal. Ta Lovecraft, veliko njegovih stvari je tudi prevedenih, no, ampak ta njegova angleščina je meni totalna dodana vrednost. Dobre. Zdaj bom res počas zaključil. Pa poglejmo še za kaj, za konec, kaj bi še lahko. Česa te je trenutno najbolj strah, da bi se karkoli zgodilo moji hčerki, se pravi, kadarkoli grem z njo ven, avtomobilov, kolesov, da bi jo zbil, da bi kaj zbolela. To je res pač meni, dokler je ona zdrava in zadovoljna, sem jaz zdrav in zadovoljen. Katere bolezni infektologija še ne more v celoti pozdraviti, pa bi vi želeli, da bi se dalo. Zelo očiten izraz, odgovor je HIV, ne? AIDS, HIV, AIDS bolezen. Zelo dobro jo znamo že zdraviti, pozdraviti, če ne znamo. Če pa hočete en tak bolj dramatičen odgovor, bi pa rekel steklina.
Steklina je praktično 100% smrtna, če zaokrožimo bolezen. Nekaj preživelih je v zgodovini, ampak to je to. In že sam ta nekak ideja, a veste, da je en od simptomov stekline je recimo hidrofobija. To pomeni, da se človek boji vode, ko spije kozarc vode, začne pljuvati in se trest. In to je zato, ker se virus izloča preko sline. A ni to noro? In virus je na ta pameten način, to je noro, men. Zato je infektologija zanimiva. Evo. Kaj je virus? Skupek genetskega materijala, kr neki, a ne? Ampak on, virus, povzroči to, da se jaz bojim pit vodo, da si ne bi splaknil tega in zato se mi slina nabira in teče iz usi in ko bom ugrizel nekoga, se bo lažje širil. Ej, in cela ta bolezen je grozljiva, tako da čistko mogoče za proti koncu ena zanimivost. Tle neki teh vprašanj glede COVID-a smo že govorili. Joj, to mogoče se dotaknem za trenutek, no. Kaj se dogaja z raziskavami o COVID cepivih? Imamo kakšne nove informacije? Folk je annoying s temi, se zdaj zbolevajo in umirajo samo tisti, ki so se cepili. Lej, nove raziskave seveda so, predvsem v smislu izpopolnjevanja cepiv. Tudi lani je prišel ven modificiran Pfizer, ki pokrije neko različico COVID-a, ki je zdaj zmutirala. Raziskave, ki bi naredile nek pretresljiv premik v znanosti in epidemiologiji sveta, neko hudo, da rečem, katastrofo, ni, zato ker je pač ni. Ni škandala. A ne, zdaj bi pa lahko bil rečel, da se sprijaznemo s tem, ker eni dejansko zelo čivkajo še o tem, to nisem niti vedel, ampak ljudje še vedno objavljajo, cepljeni umirajo. Videl sem nek graf, ne vem, smrtnost v Evropi, pa so dali pač, koliko smo se cepali od 2020, a ne, in pol, kako narašča. In to čist izven konteksta, veš, kaj se dogaja v Evropi? Vojne, inflacija, bolezni, mislim, in zdaj so to oni kar, ja, vidite, zdaj pa cepljeni umirajo. In kaj je tle poanta? Jaz sem o tem govoril med epidemijo. Ti lahko rečeš marsikatero veliko neumnost, če nisi ravno nek hud politik, ki te vsi spremljajo, ali pa nekdo, ki ima velik doseg, lahko rečeš neko totalno bedarijo. Recimo, v času COVID-a sem prebral. Raziskave kažejo, da po cepivu, ne vem, da si izmišljujem točno nekaj je pisala, ampak nekaj v smislu, po cepivu je upad imunosti za 80%, že tak stavk samo po sebi, by the way, je red flag, ker pač upad imunosti je to generičen izraz, da ga nikoli noben znanstvenik ne bo uporabil, ampak ok. Upad imunosti za 80% in znanstveniki so, ne spet ne znanstveniki, kdo, ne vemo, ampak neki znanstveniki, so ugotovili, da do, pa je bil nek datum napisan, pazi to aroganco, datum je bil do, 20. septembra bo umrlo 80% cepljenih s tem cepivom. Zaradi AIDS-a. Ja, co to? Evo, to. Omenjen je bil HIV. HIV AIDS. Ok, in zdaj to je nekdo delil, recimo, ne? Kaj se bo zgodil, če je to res? Recimo, da res tistega septembra popada dol 80% vseh cepljenih, imajo AIDS, HIV, kolaps sistema in moderne družbe. Ta človek bo ratu velik prerok, ne? On je imel prav. Kaj, če se to ne zgodi? Kaj, ko se to ni zgodilo? A še kdo ve, kdo je to objavil? A se jaz spomnim, kdo je to objavil? Noben ne ve. To se gre v neko pozabo. In ljudje lahko govorijo največje bedarije na svetu. Falijo, vedno, ampak tomu ne bo nič spremenil. Noben ne bo rekel, ej ti, a nisi ti un, ki je 2 leta nazaj napisal, da bom jaz imel AIDS, ker sem se cepil. Ne, ker smo vsi pozabili, da se je to zgodil. Še dober, a ne. In to se zdaj dogaja, ne. Ljudje kar še trobijo. Lej, umirajo, te cepiva so, to ne bo, noben ne bo rekel, nismo imeli prav. Noben ne posluša, kaj jim pokažeš, kaj so COVID cepiva naredila na intenzivnih enotah, koliko ljudi so rešila. Ne, oni trobijo dalje. In to trobenje bo tudi pozabljeno. Čez 10 let ne boš ti enega srečal, že rekel, čak, a nisi ti delil tist graf, pa si rekel, da vsi umiramo, ker smo cepljeni, jaz sem pa cepljen že 12-krat, pa sem v redu. Ne boš, ker ne boš vedel, ker ta človek za te ne obstaja in to so neki ljudje, ki iz vidika, tega vidika znanstvenega oprosti so absolutno nepomembni. In še za konec recimo, ne. Uf, dobro, vprašanje, kako poteka dogovarjanje z založbo glede izdaje knjige? Poglejte si moj podcast januarski, ki pride par dni zatem z Andrejem Blatnikom. Urednik, pisatelj, nagrajeni pisatelj, točno o tem smo govorila, tudi o tem. In zdaj vprašanje, kaj narediti po all-nighterju, če se ti vpliv čuti še naslednje 3 dni, pa je dopis.
all-nighterju dela ali učenja, seveda. Na navdo mislim, da žuramo pri 30-ih. Ne? Ej, ne vem. Ne vem, jaz kdaj imam dežurstvo, pa še en teden čutim, kdaj imam dežurstvo, pa sem po 2 dneh v redu. Mislim, da je glavno, da si daš pauzo, no. Ker kdaj si tako, ne bom šel spat, jaz sem kdaj, delam celo noč in potem sem tako, ne bom šel spat, sej, sej lahko spijem kave, pa pač ne vem, moram brati, moram pisati. Dej si odklop, no. Dej si ga privošči, dej si ga dezigniraj, bodi tisti tip človeka, ki ve, da lahko izgori in da ljudje, tudi mladi, konec konce umirajo, no. Vse to je mogoče celo fajn zaključek tega celega prispevka, tega celega podcasta, no, da posluši svoje telo in dej si, prosim, kdaj reči tudi ne morem več, ali pa rabim iti spat, ali pa bom pisal, bral, delo kdaj drugič. Kavo sem spil, šel sem čez vsa vprašanja, par sem jih spustil, mogoče, ker mi niso bila všeč ali pa ker so se ponavljala. Ful zanimivo in moram reči, da sem užival. Aj ta intervju, ki ste mi ga vi sestavili, mi je bil celo eden ljubših, da rečem, kar se tiče preklapljanja tem, kar se tiče vseh vprašanj. Tako da hvala. Jaz upam, da vam je bilo tudi poslušanje zanimivo in hvala vsem, ki spremljate ta podcast. Jaz bi vas prijavil, ne bom vas prijavil, jaz bi vas povabil, da se prijavite, tudi če spremljate podcast mogoče na podcast aplikacijah, tudi na moj YouTube profil, me najdete David Zupančič, kliknite subscribe, zato tudi, ker na ta način pomagate, da to vidi in posluša več ljudi. Če se vam seveda zdi dober in vedno sprejemam tudi povratne informacije na Instagramu, pa kakšne predloge gostov, čeprav to, kar dobivam, no, to je ena stvar, jaz dobim kar veliko sporočil, ej, super podcast, dej tega povabi, jaz tega priporočam in sem hvaležen in za vse razmislim, kar mi napišete. Ampak morate vedeti, da jaz sem se omejil na en podcast mesečno, prva epizoda prva sobota v mesecu in enostavno to pomeni, da imam maks 12 gostov na leto in tle vidite, da moram biti zelo, zelo strog, ker imam, ne vem, že zdaj imam 20 zanimivih ljudi v glavi, s katerimi bi se rad pogovarjal. Zelo moram imeti neko selekcijo, a ne, kdaj, kdo in ker to je malo, a ne, vse 12 pogovorov v letu je malo, vsak hočem, da nekaj prispeva in vsak upam, da kaj prispeva na svoj način. Hvala vam za posluh, upam, da boste začeli tole novo leto na čim bolj čudovit način, da ste praznike preživeli lepo, predvsem pa, da se še kdaj vidimo, slišimo, poslušamo, pogovarjamo. Meni se je danes to zdel skoraj kot pogovor, čeprav sem tle sam v kuhinji. Imejte čudovit preostanek dneva, pa se vidimo na vsako prvo soboto v mesecu celo leto 2024. Srečno!